Dobar večer v imenu organizatorjev Kulturnega centra Lojze Bratuš in Kroška za družbeno vprašanje Anton Gregorčič. V naši sredi najprej pozdravljam svojce pokojnega Viljema Černa, gospo Marizo, Igorja in pa Luizo, ki so prišli iz Barda. Današnji večer mi smo si zamislili čisto drugače, ampak pač usoda je taka. In takoj, ko smo zvedli za to vest, ki je prizadela tudi nas Goričane in ne samo širšo beneško skupnost, zamejsko in pa tudi čezmejno, smo takoj rekli, da bomo ta večer spremenili v spominski večer na Viljema Černa. Zahvaljujem se sogovornikom, ki sem jim težila na nedeljo in na ponedeljek in so pa takoj sprejeli povabilo v Gorico. Nakratko jih predstavim oziroma povem, zakaj smo jih povabili v Gorico. Jakob Miller je urednik pesniške zbirke Viljema Černa, ki je išla pri Goriški mohorjevi družbi in leta 2013 zmagala nagrado Vstajenje. Zdravko Likar, ki ga gotovo poznate, je pojem družbenega delavca Posočja, ki je ogromno naredil za slovensko Benečijo in za Videmsko pokrajino in kot tak je torej tesno sodeloval z Viljemom Černom, s katerim je delil tudi zelo globoko prijateljstvo. Đorđe Bankić, tudi ga ne bom posebej predstavljala, je viden predstavnik beneških Slovencev. Jole Namor, vidna predstavnica beneških Slovencev, Đorđe Bankić recimo zastopa SSO, Jole Namor pa SKGZ, vendar na današnjem večeru ne bomo govorili o teh opredelitvah, ampak bomo imeli višji domet. Hadrian Korsi, Goričan, je Viljema Černa spoznal v dijaških letih, ko je študiral v Gorici, potem pa ga je srečal še večkrat, ne nazadnje tudi kot upravitelja gorske skupnosti. Viljem Černo je bil odbornik. Tomaža Pavšiča tudi ne bom posebej predstavljala, saj ga vsi poznamo tudi tu na Goriškem, bil je tudi konzul, sicer pa je kulturno-družbeni delavec, ki je tesno sodeloval z nami vsemi in pa tudi z Viljemom Černo. Drago Štoka pa predstavlja tržaški zorni kot, tudi njega ne bom predstavljala in je tudi on, nanj veže, ima veliko spominov na Viljema in bo danes nam jih posredoval. Dejan Valentinčič, ki je bil pobudnik večera z Viljemom Černom, kar je on nas opomnil, da je ta pomemben življenjski jubilej moral biti v ponedeljek, pa bo nastopal v dvojni vlogi, in sicer kot moderator in pa tudi kot poznavalec. Ne samo kot poznavalec, ampak ljubitelj naše zamejske in zdomske stvarnosti, ki sledi ne samo kot strokovnjak, ampak predvsem s srcem. Zato Dejan, beseda je tvoja. Hvala lepa. Prav lep in prisrčen pozdrav vsem, ki ste tukaj zbrali nocoj, da se hvaležno poklonimo profesorju Viljemu Černu za vse njegovo delo. Torej, danes je bilo napovedno, da bo profesor Černo tukaj med nami predznoval svojo 80-letnico, usoda je hotela drugače, ampak vesel sem, da se mu lahko na tak način nocoj poklonimo. Ob tolikšnih gostih in posebej tako kompetentnih gostih je naloga moderatora je predvsem čim krajši, da ne krade časa in besede, tako da predlagam, da pridemo kar na spomine. Čeprav je bil Viljem Černo seveda pomemben za celotno Fulanijo-Ilirsko krajino in za Slovenijo, za ves slovenski narod, je bil najprej predvsem sin beneške zemlje. Tukaj, tam je pustil najglobji vtis, najbolj zaznamoval te doline, zato predlagam, da tudi z Benečijo začnemo nočojšnji večer in Jole Namor, da poprosim, če najprej ti lahko podeliš spomine na Viljema Černa, torej njegov pomen za Tersko dolino, za Benečijo, ter seveda osebni spomini na Viljema Černa.
Hvala za besedo. Dober večer vsem. Kot sem že napisala, ni je hvaležno in tudi zahtevno govoriti, de, naloga govoriti o Viljemu Černu, zato ker je bil človek, kot ste ga vsi vi poznali, zelo aktiven, zelo dinamičen in to v zelo dolgem obdobju. Jaz sem ga srečala v začetku 80-ih let na enem od tistih številnih sestankov, ki jih je organiziral na društvu Van Trinko, ko smo bili okrog ene mize čisto vsi. Je bil Bankič, so bili duhovniki od Kračine do Gujona, Čenčiča, so bili drugi politični predstavniki, kulturni delavci, skratka, vsi okrog ene mize za to, da bi se dogovorili o tem, kako, kakšen je naš program dela, kaj narediti za to, da bomo dosegli tisto, kar smo čakali toliko časa in sicer najprej priznanje, da v Videnski pokrajini živimo Slovenci. Viljem Černo je bil neverjeten v svoji, mislim, že kot po značaju. Bil je človek zelo odprt, človek dialoga, človek, ki je znal povezovati ljudi, ne glede na njihove opredelitve in svetovno-politične nadzore. Bil je človek, ki je imel ogromno mero strpnosti in potrpežljivosti, in to je pokazal na vsakem sestanku, kajti kot lahko vsak razume, ni bilo lahko držati okrog ene mize toliko ljudi s tako z drugačnimi pogledima. Ni bilo lahko niti se pogovarjati s predstavniki oblasti. Ena od tistih stvari, za kateri je žrtvoval ogromno svojega, tudi svojega časa, svojih energij, še zlasti v začetnem obdobju, je bilo iskanje stikov, povezovanje z inštitucijami italijanske države. On je vedno skrbel za to, da imamo čim več stikov z njimi, da nas spoznajo, da nas priznajo, ker v svojem izhodišču on je vedno izhajal iz členov italijanske ustave in na tisti podlagi je zahteval pravice za Slovence Videnske pokrajine. On je prvi pravzaprav, ki je začel navezovati te stike in gojiti in ni bilo lahko. Lahko bo tudi Giorgio potrdil, je bilo težko dobiti recimo govornika, da pride na dan emigranta. Ni bilo tako. Zdaj se nam vsi ponujejo. Ma takrat je bilo potrebno dosti, dosti prepričevan in prizadevan. Ni bilo lahko niti, da si se dogovoril za sestanek s strankami, še zlasti za krščansko demokracijo. In ni bilo lahko potem niti publicizirati to delo. Jaz se spominjam enega sestanka s krščansko demokracijo, ob koncu tega sestanka je Viljem prosil, če lahko napišemo tiskovno sporočilo. In najprej so rekli, da ja, da lahko, so rekli, napiši ti in on je napisal, na kar so to tiskovno poročilo toliko popravljali in toliko rezali in toliko zreducirali, da na koncu je prišlo ven samo, da smo se ta dan v tem kraju srečali kot predstavniki Slovencev. Skratka, so bili zelo, zelo težki časi, ki so zahtevali ogromne napore. On je bil politik v tistem najbolj plemenitem, po mojem pomenu, besede. V smislu, da je znal iskati konsens, da je iskal vse tisto, kar povezuje ljudi, nikoli ni bil napadalen ali agresiven. Vedno je iskal poti združevanja in skupnega enotnega nastopanja Slovencev in zato mislim, da je tudi dosegel marsikaj. Še zlasti je bil on pomemben v tistem, recimo, prvem obdobju do samosvojitve Slovenije, recimo. In ni slučajno, če je bil Viljem Černo lider Slovencev Videnske pokrajine, ker so ga vsi poznali. On je bil tudi dosti med ljudmi, dosti na teritoriju.
so ga poznali od Kanalske doline do Rezije in Nadiških dolin. Kamorkoli greste, lahko še danes vprašate. Viljama Černa so res poznali vsi kot predsednika Slovencev Videnske pokrajine. To pomeni, da je imel tudi eno, je bil močno zasidren v to našo stvarnost. Torej je deloval na politični ravni, na visoki politični ravni, ampak je delal tudi z ljudmi. Povezal se je zelo zgodaj z duhovniki, je dosti pobud uresničil tudi z njihovim sodelovanjem, recimo po šolski pouk tečaje slovenščine in tako dalje. In tudi bil je res prvi, ki je začel prirejati javna kulturna srečanja o slovenski kulturi. Torej izven recimo kroga našega društva predstavljati najprej Benečanom slovensko kulturo, že češi z Ivanom Trinkom, ki takrat in še danes morda ga premajo, malo poznajo in cenijo. Seveda vse to ob tem, da je oduzel družini dosti časa in dosti energiji, ker se je res polno posvečal temu, je tudi doživel precej trnovo pot. Zdaj, njegovo zgodovino malo vsi poznate, je tudi bilo napisano dosti v teh dnevih. Dejansko, že kot otrok je bil ponižan zaradi tega slovenstva in to celo v domači vaški cerkvi, ko je postal učitelj, so tudi skušali mu preprečiti to kariero in mu skušali ga izločiti iz italijanskega šolskega sistema, kar ni uspelo. In da rečem, ko je on mi je pripovedoval, ko je on se takoj vključil v SKGZ, takrat ni bilo telefonov in takrat mu je tajnica SKGZ-ja je telefonirala v gostilno v vas in je bil dogovor, da sporoči preprosto uro in dan in on je vedel, zakaj se gre. Čim je on odšel od doma, so k njegovi mami prišli karabinjeri in jo zasliševali, kam je šel, s kom je šel in tako dalje. In njega so pa vedno zasledovali in ga skušali nekako ujeti v zanko. Ampak je bil previden. Bil je previden in je znal tudi, vedno je v svoje pobude tudi v domačem bardu vključeval parlamentarce, komunistične, socialistične stranke, zato ker seveda so podpirali njegova stališča, ne, zahtevo po priznanju manjšinskih pravic, ampak so nekako ga tudi obvarovali pred napadi, ki jih je doživel nemalo. Je doživel marsikaj grenkega Viljem Černo. Kljub temu je vedno ostal nasmejan, odprt in tisto, kar bi posebej izpostavila, morda je to, da on je bil tisti Slovenec Videnske pokrajine, ki je največ, najdlje, najbolj intenzivno deloval tudi na deželni ravni. Tega danes je manj in to ni dobro. On je hodil na te sestanke, ma je bilo potrebno, ker je bilo težko tudi zanj dopovedati prijateljem, kolegom, političnim sopotnikom, kakšne so dejansko razmere v Videnski pokrajini. Še danes razmere v Videnski pokrajini so drugačne kot v Trstu in Gorici. In ni rečeno, da naši sogovorniki, tržaški in goriški, dojamejo v celoti, kakšne so dejanske razmere pri nas. So velike razlike med nami, socioekonomske, seveda, kar se tiče zavesti, smo veliko napredovali, ampak imamo še dosti, moramo še dosti korakov naprej za to, da nadoknadimo tisto zamojeno v razvoju, seveda ne po naši krivdi. Torej, tudi tista njegova prisotnost, delovanje, prepričevanje, angažiranost v slovenskih deželnih organizacijah in ustanovah. Viljem je vodil 10 let Narodno in študijsko knjižnico. Mislim, da je najmanj 30 let v vodstvu Zveze slovenskih kulturnih društev. V vodstvu SKGZ mislim, da je bil dopred nekaj let. Skratka, ta prisotnost in to, kako bi rekla, tudi ta prizadevanja, da bi nekako raztolmačil
videnjsko stvarnost Slovencev z Goriškega in Tržaškega, po moji oceni, je bilo potrebno in dragoceno. Tako da lahko bi še nadaljevali, eventualno bom tudi potem, če se bo dalo kaj dodala, bi predala besedo drugim, ki se bojim, da sem bila že predolga. Hvala lepa, Jole Damor. Đorđo Pankić, tudi ti si desetletja dolgo poznal Viljama Černa, z njim tesno sodeloval, obavaju družila ljubezen do zgodovine, torej da boš lahko tudi gotovo zelo veliko s tvoje perspektive podelil. Ja, gotovo sem poznal Viljama Černa od leta 77, torej 40 let, ko smo se zbrali Slovenci Viljemske pokrajine pri Lipi in tam smo izdelali to listino, smo napisali to listino o pravicah Slovencev v Italiji, v Viljemski pokrajini. Sem poznal Viljema kot zelo prijaznega človeka. On je bil tak človek, da si ga moral, recimo, razumeti in ljubiti, ker ni imel hudobe, no, kot pravimo, ne, u sebi. Je bil odprt, je bil nasmejan, je bil zelo prijazen. Ma gremo prav u tisto, kar mislim in kar sem u teh dneh razmišljal in napisal o Viljemu. Če bi bil danes živ, France Beug bi napisal drug roman o Benečiji. Ne vem, katero ime bi dal, kateri naslov bi dal temu romanu, ker tisti Martin Čedarmac iz časa fašizma, recimo, bi ga morali ažurnirati z likom Viljema Černa, s delom Viljema Černa, ker tisti Martin Čedarmac, ki je živel v času fašizma, je bil preganjan, ja, je bil teptan, pa on je vedel, kje so nasprotniki, kateri so nasprotniki. Je vedel, da je vlada, da je fašizem, da je Mussolini prepovedal slovenski jezik v cerkvah, da je sekvestriral katekizme in tako naprej. V času, ko je živel Viljem Černo, se pravi v mračnih letih Benečije, ni bilo fašizma, ne, ni bilo Mussolina. Je fašizem in Mussolini so bili tisti, ki so politiki, ne, so bili uradniki, je bil vas državni aparat, ne, ki je preganjal slovenski jezik, ki je preganjal duhovnike, ki je preganjal navadne ljudi, ki so ostali zvesti svoji identiteti in svojemu slovenskemu jeziku. Je preganjal Viljama Černa. Tisti, ki smo bili pri pogrebni maši, recimo smo slišali pridigo Renca Galigara. Tisti klic, ne, Kristusovo klic na križu, Eli, Eli, lama sabachthani, moj Bog, zakaj si me napustil, tisti klic ga je dal v usta Viljema Černa. In res, to je trpel Viljem Černo. Ker kot sem rekel, sovražnik ni bil Mussolini, so bili ljudje, so bili tudi naši ljudje, so bili naši Slovenci.
so bili njegovi vasnjani, so bili nekateri duhovniki. To je dalo veliko trpeti Viljema Černa in vse nas, ki smo delali z njim. Mislim, da Bevk bi moral napisati drugi roman in dati vse te nove elemente, ne, v svoj roman. V teh dneh sem bral tudi v časopisih, da je bil Viljem, ne vem, zakaj me pride Ivan Trinko, je tudi to dobro. Viljem Černo, Čeder Macin Ves je bil, ker je bil tudi veren človek prav v duši, v svoji korenini, v življenju, in to je izrazil vsaki dan, tudi z obnašanjem z ljudmi, ni bil napadalen, je bil potrpežljiv, je skušal razlagati, je dal razumeti svoje principe, zakaj to dela in zakaj je prav, da imajo Slovenci v Vilenski pokrajini pravice, da jih država priznava, ker to je velika vrednota, to je zaklad ne samo za Slovence, je zaklad za vso furlansko, italijansko skupnost, za ves slovenski kulturni prostor. On je bil človek in mislim, da vera mu je dala to moč, da je vsaki dan ustal, je šel na šolo, je poučeval in v popoldanskih in večernih urah pa je dirkal svojim avtom povsod po Benečiji, je iskal ljudi, je šel obiskavati naše duhovnike, čedermace, jih je prepričeval, da je treba se dobiti, da je treba sodelovati, da je treba skupaj napraviti nekaj za naše ljudi. Nekateri so se spraševali tudi, zakaj je Černo bil levičar, ne? So mu rekli, ma ti si na levi strani, si katoličan in hočeš biti na levi strani, hočeš imeti, ne, to in to. Ni bilo druge izbire, kot je povedala Jole, krščanska demokracija je bila proti priznanju pravic Slovencev v Vilenski pokrajini. Zato on je zbral to svojo pot, da bi s tem tudi politiko politik povedal svoje ideje in jih prepričal, da bi nekaj napravili za našo skupnost. Černo prav je bil ta Čedermac, ki se ga bomo spominjali, ker on je gledal naprej. Je gledal naprej v smislu, da je videl, da naša skupnost mora biti odprta naj na furlanski svet, kot recimo na slovenski seveda. On je bil član tudi skupine duhovnikov in laikov Glezje Furlane. Ne? To je skupina, ki se zauzema za priznanje pravic Slovencev in Furlanov v okviru življenju cerkve. To, ne vem, če poznate Antonija Bellina, ne, ki je prevedel svetopismo v furlanski jezik. In on je, ko je župnik Renzo Caligaro mu dal recimo nalogo, da prevede berila, mašne berila, nedeljske mašne berila v tersko narečje,
on se je vzel to nalogo s pomočjo tudi, mislim, Marize, ne, in drugih, in potem smo zbrali, smo pregledali vse te besedila in jih izdali v tri zvezke z naslovom Boava beseda, se pravi Božja beseda. In jaz v tistem času, ko je prihajal na uredništvo doma, sem videl, da on je imel tudi neko teološko, recimo, kompetenco, ker smo skušali, ne, iz slovenskega svetega pisma oziroma italijanskega, da bi dobili tiste prave besede, ne, v terskem narečju, ne, ki so bile bolj primerne, da bi izrazile neki svetopisemski koncept. In on je bil zelo ponosen na to delo. Ko smo predstavili te knjige v Barski cerkvi, on je bil zelo vesel in je veselo daroval vsem gostom, vsem domačinom in vsem tudi škofom, ne, slovenskim škofom, ki so prihajali gor v Bardo. In ker to, recimo, ne, si parva licet componere manjiš, ne, je bil neki trubar, ne, v tem smislu, da je skušal prevesti Božjo besedo v tisto govorico, v tisti jezik, ki mu ga je naučila mama. To je bistvo, to je ukoreninjene vjere u vsakdanju življenje, u življenje človeka, navadnega človeka, navadne skupnosti, te gorske skupnosti u Bardu je dobila prvič u svoj zgodovini Božjo besedo u svojem narečju, tistem narečju ki so ga govorili u hišah na vasi, u gostinah in tako naprej. To res se moramo zahvaliti za to Viljemu, ker je dao, recimo, temu narečju tisto dostojanstvo, ki res jo ima. Hvala. Hvala lepa, Đorđo Pantić. Mislim, da izmed vseh tukaj prisotnih je prvi, ki je spoznal Viljema Černa Hadrian Corsi že v goriških šolah, tako da bi mogoče z vami nadaljevali, Hadrian. Seveda, tukaj vsi, ki smo zbrani, poznamo in cenimo delo Viljema Černa, torej ni treba, da smo zelo kronološki in mislim, Hadrian, da lahko na to tudi preskočite v vaše spomine na skupno delo v času gorske skupnosti, ko ste vi predsedovali in Viljem Černo tudi bil član, ter seveda celotno sliko, po čem se boste vi, profesora Černa, spominjali. Dobro večer tudi z moje strani in hvala organizatorjem, pač, da smo se mi dali tole možnost, da se spomnim v par besedah na tega res sošolca, prijatelja in lahko rečem, da oktobra meseca leta 51, ko sva se srečala v Via Randaccio v Gorici na prvem razredu srednje nižje šole, ne, sva se dela kar celo eno leto skupaj v klopi, ker so bile tiste slavne klopi po 2 in 2. In z tega obdobja, ne glede na to, da on se vedno spominjal pač najine aventure, moje pomanjkljivosti glede poznanja v italijanščine in njegove slovenščine, tako da vsekakor mimo te note, ne, sva res precej skupaj pač doraščala, ne glede, da je bil par let starejši od mene, ampak
ker tudi njegove poti so bile mal življenjske, so že začele mal prej na Goriškem in to je se brez dvoma tudi pri tem poznalo. Eno noto, samo kar se tiče nižje gimnazije, mi smo imeli takrat, je bila in profesor Bratina je bil upravitelj knjižnice, ne? In takrat smo, kar se danes mislim ne dogaja več na žalost, ne? Požirali te slovenske knjige, ki smo se jih sposojali v tej knjižnici. In tukaj je tudi on ogromno črpal na račun jezika. Druga taka misel, ki mi prihaja sedaj, ko sem poslušal gospod Jole in pa gospoda Bankiča, na vso to problematiko politično, ki je slučajno, jo še kar mislim tudi poznam, glede beneške situacije, je pač ena taka dogodivščina, da s spokojnim Mirotom Gradnikom sva bila na tem dnevu emigranta in po proslavi, kot je bil običaj, jasno je bilo treba spiti en kozarc. In je bil en viden predstavnik, že takrat tudi precej dobro ustoličen na deželi in Miro, kot je bil Miro, se potem Viljem je malo tako čudno ostal, ker Miro je bil direktor. Ne? Rekel, poslušaj, ti si Benečan, ne lovi tukaj škatle, da rečem tako, ne? Tem ljudem, ki delajo in skrbijo za njihov za preživetje tega življa na tem koščku slovenske zemlje. Ne? In ta je stal, ma se zdi, da sem tudi, ma znam tako in dve besedi potem vsekako spregovoril z nami. To je ena taka dogodivščina mimo gredema, pustimo da je se to. In pa so bila obdobja, ki se nisva videla, razen o priliki dneva emigranta, ampak potem sva se srečala in kar nekaj let bila skupaj v upravnem odboru tega združenja UNCEM, to je združenje italijanskih, vsedržavno italijansko združenje goratih občin in pa gorskih skupnosti. On je bil takrat kot predstavnik Terske doline, jaz sem predstavljal Briško-gorsko skupnost in v tem trenutku, v tem obdobju pravzaprav, ne, je tale dejavnost, kar lahko rečem, da je bilo še kar precej odprto, brez dvoma pa je bil, glavna nota je bila pri vsej tej dejavnosti, ker tudi osnova gorske skupnosti je bila ta, da se nekje izravna socialno-gospodarsko stanje goratih področij z nižinskimi. Ne more se 100%, ampak saj, da se nekje približa. Kar danes, na žalost, se to zanamarja oziroma se je zanamarilo s tem, da so gorske skupnosti bile ukinjene. Ampak in mimo grede je pri vsej tej zadevi, pri statutih in tako dalje, ne, se začelo uveljavljati, da in tudi Beneška, Nadiška gorska skupnost in tudi Terska, da se prizna nekje tudi obstoj slovenske manjšine na tem področju. Ne. Tukaj bi lahko samo še eno tako misel iznesel, ne, da brez dvoma to politično delovanje, ki je bilo in na ozemlju, na katerem smo bili pooblaščeni, da ga upravljamo, istočasno tudi izkazovali s tole našo prisotnostjo nek pogum tudi ljudem. Ne, tako da pač po času tale strah, ki je še danes prisoten, je treba to tudi priznati, ne, v Benečiji, ne, tako da v javnosti, če se je velika skupina, tukaj ni strahu, ampak recimo manjša skupina še vedno to se občuti, ne, tole. Ampak, da se je začelo to spreminjati. In lahko bi samo zaključil z eno mislijo, to, kar je že gospod Bankič omenil, ne, mislim, da tale duhovna oporoka, ki je gospod Kaligaro, ki je Furlan iz Bujdoma se naučil tersko narečje, mislim, da predvsem zaradi prijatelja Viljama. Ampak
To je bila tudi ena moralna oporoka in upam, da jo ne bomo pozabili tako hitro. Hvala lepa, Andrej Korsi. Sedaj pa predlagam Tomaž Pavšič, da bi z vami nadaljevali. Torej, če Andrej spoznal Viljema Černa leta 51, ste ga vi 52. Tudi verjetno, tako ste mi po telefonu rekli, tudi verjetno v Gorici. Torej, dolgoletno prijateljstvo vas je družilo. Kako se vi spominjate, profesorja Černa? Ja, drage Slovenke in Slovenci, predragi Viljevimi svojci in njegovi prijatelji. Prihajam iz Idrije, pravzaprav sem pa doma z Crkljanskega, odkoder je bil tudi France Bevk, pisec kaplana Martina Čedrmaca. In vedno se zdaj spominjam te dni, ko sem zvedel za odhod Viljema, da je Bevk umrl na svoj rojstni 80. dan. In približno tako se je zgodilo tudi z velikim Beničanom Viljenom Černom. Kdaj sem ga spoznal? Torej ni ravno tako, 52, bilo je malo pozneje, ampak Viljema Černa sem prvič srečal in sva se tudi spoznala, izmenjala nekaj besed v majskih dneh leta 1955, ko je Primorski akademski zbor Vinko Dopivec, takrat ga je vodil še pokojni Anton Danut iz kanala, z nami je hodil tudi skladatelj Alojz Srebotnjak, in po koncertu v Trstu smo potem drugi dan prišli v Gorico in so nas nastanili v dijaškem domu Simona Gregorčiča, kjer je stanoval tudi, mislim, Viljem Černo. Imeli smo koncert v neki mali dvorani pri Zlatem pajku, ali Rani Odoro, sredi Gorice, majhna dvorana, čisto polna je bila, in je bilo tudi veliko gojencev dijaškega doma, dijaki, in neka Benečanka, mislim, da je bila Liljana Bonimi, nam je prinesla velik šotek rož, potem je govoril Filiber Benedetič, in prav tam z njimi je bil tudi Viljem Černo. Vem, da sva se nekaj pogovarjala, ampak se nisva tako globoko spoznala. Sem si pa zapomnil njegov jasni pogled, njegovo milo besedo in potem čez nekaj let, ko sem začel intenzivno hoditi v Venecijo, sva se pa potem pogosto krat videla. Seveda na raznih velikih proslavah, kjerkoli že, ali v Čedadu, ali v Kobaridu, ali tudi v Gorici, v Novi Gorici, v Ljubljani. In leta 86. sva tudi v vas odelovala na Trinkovem simpoziju v Rimu, v, tam, v Slovenikom, ali kako je tale naš... Kako? Slovenik. Ja, točno. Takrat je bila tam, so bili tudi seveda, mnogo je bilo teh sodelavcev iz tukaj, z Gorice, iz Trsta, bila je tudi še pesnica Ljubka Šorli in Lojska, brato Žela, tudi ne naši. Veliko krat še potem na drugih mestih, seveda, ampak najbolj je bilo tisto začetno srečanje je bilo tukaj prav v Gorici. In zdi se mi zelo lepo, da je prav Gorica pod Lipami tukaj, da je bilo na črtu za to, da bi se veselili z Viljemom. To se je zdaj spremenilo v njegovo slovo in lepo je, da je to v Gorici. Eti, mislim, da ravno domača hiša, domače ognišče, nekateri zavedni Slovenci, duhovniki, zlasti pa šolanje v slovenski šoli v Gorici je še oblikovalo naprej to, kar je Viljem bil. Torej, zvesti sin, slovenski sin svoje Benečije. No, srečala sva se tudi drugi, seveda najbolj so bila
srečanja v zadnjih letih, ko sem hodil v Zavrh, v njegovo občino, na tisto srečanje Primorska poje, tam mi je njegova svakinja vedno dala tudi besedo in tista cirku nova v Zavrhu mi je tudi draga, ker je nekako povezana z mojo domačo vasjo. Namreč v tisti cirkvi so orgle ohranjene s znamenitega Ivana Kacina, ki je bil tovarnar in trgovec z orglami v Gorici med dvema vojnama. In tam gor so njegove orgle. Jaz dolgo tega nisem vedel, bral sem, da ima tudi orgle v Vilanovi, v Furlaniji. Ne? Sploh si nisem mogel misliti, da je to Zavrh. No, se pa spominjam prav dobro tudi nekega srečanja, ko so ga povabili v Ljubljano. In sicer je bila tam pred občino, pred magistratom, je bila ena proslava alpskega sveta ali alpskih mest, ne vem kaj. Vem, da je bil Černo kot častni gost in je se moral tudi povedati nekaj o svojem kraju v Benečiji. In so ga vprašali, kako se pa pride iz Ljubljane v Tersko dolino. Ja je rekel preko Trsta, pa v to cesti mimo Trsta, čez Gorico ali čez Kranjsko goro. Takrat mi je kar malo dirnilo, sveko mu moram enkrat razložiti, malo drugače, da najbolj direktna pot iz Ljubljane je preko Idrije, Tolmina, Kobarida, Žage. Ja, da je bolj nekako ta prava smer. Predvsem pa je to, da po tisti poti boš hodil ves čas po slovenskem svetu, oziroma Slovenci naseljenem, vse parcele skoraj, vsi toponimi, vsa ledinska imena, vse je slovensko in tako prideš tja. Mimo gre. No pa tomu nisem nikoli potem utegnil povedati, ker so imela veliko drugih stvari in so se zelo ujemala. Če pa je bilo kaj, tudi sva debatirala veliko in v kakšnih delikatnih vprašanjih, političnih, sva imela tudi različna mnenja, ampak kot je bilo že danes rečeno, on je bil zelo strpen in se nisva nikoli sporekla in sem vedno hrepenel, da bom še šel kdaj v Benečijo, letos nisem šel na tisto Primorsko poje, pač pa se rekel, bomo pa, ko bodo zdaj slavili 80 letnico. Ampak torej zgodilo se je tako, da smo zdaj tukaj, da se ga spominjam. Bil je resnično velik Slovenec. Tako kot sta recimo Trubar in Slomšek naredila marsikaj za slovenski narod, tako je on za Beneško Slovenijo. Bil je čudovitega značaja. Bi rekel, moškega značaja, trdnega, da si mu lahko zaupal in hkrati pa neizmirno mehkega srca, prave res miline. Bi rekel, njegov značaj je bil tako čist in lep in prijeten, kot je tista voda iz Studenca gor pri cirkvi Svete Trojice nad Viskoršo. Resnici, bil je velik človek, bil je tako, kot se je Trubar podpisoval prijatelj vseh Slovencev. Ne? On pa še posebno je obujal svojo Beneško Slovenijo in svojo Tersko dolino. Hudo nam je, da ni danes med nami, da bi se veselil, in je že tja, kamor bomo vsi šli in mislim, da se raduje tam gori. Torej, čudovit spomin bom imel na njega, pa tudi na to, da smo se tukaj zbrali in hvala organizatorjem. Hvala lepa, Tomaž Pavšič. Če smo do sedaj se predvsem uzrli v kulturno-politični profil dela Viljema Černa, je mogoče sedaj čas, da pogledamo tudi globje v njegovo dušo, ki je najbolj izlival svojo poezijo. Bil je ne le kulturnik, ampak tudi umetnik, znan predvsem kot pesnik in gospod Jakob Miller je uredil njegovo
pešsko žbjerko, kopulo, nočije srce. To vas, gospod Muljo, prosim, če nam orišite Viljama Černa tudi kot pesnika in umetnika. Torej, do zdaj so bile izrečene velike in zelo lepe besede, jaz pa bi rad vam predstavil čudovito Černovo pesniško besedo, zato ne bom govoril na pamet, ampak vam bom skušal to prebrati, ker se mi zdi, da je njegova beseda tako poetična, da bi jo težko predstavil kar tako. William Černo je prvo pesem napisal v srednješolskih letih. Njegove prve objavljene pesmi pa poznamo začetka 80-ih, torej iz časa, ko je bil star 40 let in več. To so bile objave v skromnem medžupnijskem glasilu, namenjenem desetim tudi slovenskim župnijam oziroma krajem v zahodni Benečiji. Glasilo je bilo dvojezično, italijansko in persko-slovensko. Kdaj je bila objavljena tudi kakšno furlansko besedilo. Izhajalo je pa za velike praznike Veliko noč, Sveto Trojico, Marijo Vošnico, kot pravi William, to je veliki šmaren, za vahte, to je vse svete in za Božič. Ti prazniki so tematski okvir, ki je Černo leto za letom določal tematsko izhodišče pesmi in podariti je treba, da ga je znal napolniti ne le z osebno doživeto vsebino, ampak tudi z modernim mojstrskim izrazom. Ob tersko-slovenski pesmi je vedno objavil tudi svoj italijanski prevod, saj je upošteval, da domača govorica zamira in da piše v slovenskem črkopisu, ljudje pa so poznali samo italijanskega. Po letu 2000 so Černa upoštevale tri antologije s tremi do petimi pesmimi, leta 2006 pa je kot posebno enota zbornika Terske doline išlo 33 Černovih pesmi z Lobčevimi poslovenitvami v knjižno slovenščino in prevodi v italijanščino in furlanščino. Končno je leta 2013 išla njegova samostojna pesniška zbirka Ko polno noči je srce, ki vsebuje 55 pesniških enot. Pesmi, ki še niso bile predstavljene v knjižno slovenščino, sem najprej prevedel sam, nato pa je prevode pregledala in na več mestih bistveno izboljšala Tanja Rebula. Ker je bil Černo človek, ki je svojim odkritim slovenstvom, pa s čutom za sodelovanje in povezovanje presegal nazorske in politične delitve, smo želeli, da bi zbirko založili obe čedajski krovni organizaciji. Vendar s domom nismo uspeli, zato nas je Tanja Rebula povezala z Markom Tavčarjem, ki je uredil stvari z Mohorjevo goriško družbo v Gorici, ter pridobil za sozaložnika društvo Ivana Trinka v Čedadu. Černove pesmi so pisane v terski slovenščini, vendar niso ne natančen narečni zapis in ne samo narečni, v njih je veliko glasovnih odrazov in tudi leksike slovenskega knjižnega jezika. To smo pri jezikovni redakciji, opravljeni skupaj z avtorjem, seveda ohranili, zamenjali pa smo tiste knjižne oblike, ki se v zbirki pojavljajo poleg narečnih, včasih celo v isti pesmi, naprimer Zemlja in Zemlja. Poleg tega smo še na več mestih pri terskih oblikah dodali naglase, da bi jih
knjižni bralci lahko pravilneje naglašali, nekatere pesmi pa smo z avtorjevim soglasjem in sodelovanjem objavili v fragmentarni obliki. Objavili smo namreč literarne bisere brez konvencionalnega, manj kvalitetnega okolja. Pesniški svet Viljema Černa obsega štiri velike teme: zemljo, skupnost, duhovnost in jezik. Zemlja v osnovnem in družbenem pomenu je geografsko določena z reka Mater in Karnahta, z gorovjem Mušci in z veliko glavo, socialno pa z vasmi Viškorša, Vizont, Zavrh, Bardo, Podbardo. Ter v prvem doživljajskem planu so zapuščena polja, mrtve brazde, hiše brez človeka, ni več vasi, samota se čez rob preliva, tu seje se molčanje, vse umira. Toda, ko polno je srce noči, se značilno začerna, rodi prošnja, da bi zapeli malo o nebesih in o kakšni uri sreče. V drugem doživljajskem planu je trdo in težko življenje prebivalcev, ki ga je potres skoraj dokončal, njive z muko prekopane, siromašne mize, gnezda solz, bič lakote, noči zla. To nikakor ni idila, ampak trdo in težko življenje po beneških hribih. Tretjo plast se slavljajo nostalgične spominske podobe, ki segajo še dlje nazaj v otroštvo in čas povezanosti z naravo. Spomini o sežiganju sohladi na pomlad, o bosih nogah iz zelenih trat zelenih let na trati, o ščebetanju ptic, o brenčečem medu, o mleku, namolzanem za malčke, ki v joku čakajo nan v hlevu, o kruhu in češnjah, o himnah kosov in zrelih trav, o izgubljenih pravljicah, o sinjih brazdah neba. Vendar te nostalgično-poetične podobe vedno znova in znova in sproti zaliva kruta, trda, nema sodobnost. Druga velika tema Černove poezije je skupnost. Lirski subjekt je v skoraj vseh pesmih kolektivni. Mi in naš. Smo jok revnih ljudi, smo utrujenost vasi, smo polne roke dela, smo seno, smo listje po svetu, ki ne da umreti srcu. Skupnosti pripadajo ljudje ob Teru in Karnahti, pripadajo ji emigranti, katerim naproti teče Ter, pozvanjanje, solza, kot imenuje Ter, pripadajo ji izseljenci, ki na praznični dan, kdaj obiščajo svoje izvire, svojo zemljo, svojo deželo, ki jo še nosijo v očeh po svetu, doma si odžejejo dušo, se povežejo s predniki in se lahko spomnijo na čas, ko smo bili vsi Slovenci v srce Boga uklesani. Tretja plast skupnosti pa je skupnost pokojnih, ki je že odšla, ljudi, ki so že odšli, ki so položeni v zemljo, skupnost, ki molči. Singularni pesniški subjekt se pokaže le v eni ali dveh pesmih in še tu je njegova osebna prošnja, preide v prošnjo za vse nas, ki stojimo na mostu med senco in lučjo, za naše vasi, za vse mrtve, ki od zunaj varujejo našo pot. Černo svet zemlje in skupnosti pa ni samo svet snovnega in skupnega, ampak tudi svet duhovnega, religioznega, katoliškega. Prevladujejo prošnje skupnostne molitve k materi, k očetu,
k Bogu. Prerodi nas, posej naš dan, brez jutri, sanjami novih poti. Černo za svoje ljudi, za svoje ljudstvo ne vidi nobene druge moči kot religiozne, Božje, v trpljenju, zapuščenosti in umiranju se enačejo s trpečim. V cerkev je glas očetov, dih naših mater, v cerkvi se zemeljsko in Božje stikata, cerkev je grozd sonca, tu se prerodimo, da bo iz kamna splila ranjena ljubezen. Pri tvoji živi skali te prosimo za tvoj kruh, za tvoje vino, za tvoje življenje. Tvoja beseda diši po življenju. Četrta velika tema Černove poezije pa je jezik, domača govorica, beseda, vez zemlje, identiteta skupnosti in upanje v brezupu. Toda besede, s katerimi so matere klicale rože po imenu, besede, ki dajajo prgišče sonca, besede, ki pričajo o zvestobi zgodovini in skupnosti, nemijo. Naš dan je na kolenih, pravi, onemel je. Dneve veselja pa ni utrnila le trda zemlja, pač pa tudi moči, nasprotovanja in preprostega vsakdana. Beseda stara sveta, ki nam zamolklo je bila odzeta in še bolj katastrofalno, so ubili v nas besedo. Smo dan brez iskre luči, smo črni svet smrti. Pesnik, ki zmore razpreti tudi tako črno, pogubno resničnost, pa zmore najti tudi rešno pot, ki ni ne v narodu, ne v katerikoli skupnosti, ne v katerikoli inštituciji, ampak v notranjem prerojenju nas samih, naših skupnosti. Pridi, o Bog, daj, da se v tebi prerodimo, daj, da bo iz kamna splila ranjena ljubezen. Razen Viljama Černa ne poznam slovenskega pesnika, ki ne bi napisal ene same osebne ljubezenske pesmi. In vendar je vsa Černova poezija ena sama ljubezen do naše zemlje, do naših ljudi, do naše besede in ena sama prošnja, eno samo upanje proti vsem brez upom. Hvala, gospod Miller. Če je bil profesor Viljam Černo referenčna točka v Terskih dolinah, je Zdravko Likar zagotovo enako za Posočje in čezmejno povezovanje z Benečijo. Zdravko Likar, kako se ti spominješ Viljama Černa? Dolga desetletja sta sodelovala in vaju družilo tudi globoko prijateljstvo. Dobar večer, Mariza, dobar večer, Igor, Luiza. Ja, z Viljemom sem se prvič srečala pred 42 leti na Kamenici, 75 leta. Kamenica je bila veliko srečanje Slovencev, 5-6 tisoč se nas je zbralo z obeh strani meje. V tistih časih, mračnih časih, je bila to prava revolucija. Ne? In je se ga spomnil, ko je švigal sem in tja, vek so se kolikrat med njegovo boleznje v teh zadnjih letih o tem pogovarjala, je rekel, res, na mojih plečih je marsikaj tiskrat pri organizaciji slonelo, največ mi je Ado Kont pomagal, ne, in res bil je gonilna sila tega ogromnega srečanja Slovencev. To je bila revolucija, ne, po času, kako bi rekel, vsej zgodovini verjetno ni bilo takega velikega ogromnega srečanja po prvi svetovni vojni, ne za časa fašizma v drugi vojni, ne po
v teh mračnih letih. No in 14. in 15. sta bile ti dve veliki srečeni na Kamenici, kjer so bili tudi na delu nasprotniki, pod 60 spomenom pod avto so nam dali cveke, pa pomazali so spomenik, tisti lep spomenik na Kamenici in dan pred smrtjo, bom potem povedal, mi je prav poklonil razglednico, ki je tiskrat jo izdala Joško Kukovac, Planinsko društvo Benečije, jo je za tisto priliko izdalo, je rekel, to boš mu pa za spomin na tisto najno prvo srečanje in mi je dal razglednico, Mariza ve, dve razglednici mi je dal za spomin, kot da bi vedel. No, potem mi je prišel pa potres, po potresu sem jaz začel delati na občini Tolmin, kot ašešor, kot član izvršnega sveta in so mi obesli tudi, sem bil predsednik komisije za odnose z zamejstvom. In to sem opravljal pač, dokler je občina obstajala. Je prej občina Krepala, ko je šel v penzijo. No in v popotresni obnovi so se nič kolikokrat srečala. On je bil gonilna sila tudi v popotresni obnovi v Trski dolini, v Bardu, če greste, je ogromno hiš, ki so jih slovenska podjetja pripeljale SGP, tiste betonske hiše so tam, ne. To je Viljemova zasluga. In potem so prišla pa drugačna leta. In sicer začetku 80-ih let, jaz sem bil tiskar tudi predsednik planinskega društva in Vlado Klemše se spomni, smo tam naredili v Bardu veliko srečenje planincev, sve ne se zbralo, ne vem, nek tisoč tudi in tam je bil, seveda, glavna zvezda je bil Viljem. In tam vsi, tudi danes, recimo, če rečete Benečija, aha, Viljem Černo, ne, to je sinonim, ker v Sloveniji, v centralni Sloveniji, že vzhodno od Tolmina o Benečiji boh ve kaj ne vejo, ali pa sploh nič ne vejo. Ne? To nezavedenje, neznanje je ogromno, kar se matice tiče, to je krivično. Vidijo, ne vem, sami sebe ne pogledajo, pa tiste, ki so potrebni, ne samo pomoči, mora več tudi vse pozornosti. Ne? In to je predvsem Benečija, Terska dolina, Rezija in Kanalska dolina. To je tisti del, ki je bil najbolj teptan, del narodnega telesa, ki je bil v zgodovini najbolj teptan. Nikjer, niti na Koroškem ne, ni bilo toliko krivic in toliko zla narejenega proti delu slovenskega narodnega telesa, kot prav med Slovenci Videnske pokrajine. Tudi politike, ki so prihajali na naša srečanja in na obiske na Tolminsko, smo rekli, zakaj gledate samo Gorico in Trst, poglejte tudi Čedat, Bardo, poglejte Rezje, poglejte Trbiš. Ne? To so krivice, ki so jih delili na eni in na drugi strani. No, gremo naprej, se spomnim 50 let, ko je imel 87, ja smo mu naredili veliko fešto dol na mostu na Soči, v gostilni Šterk smo res se potrudili in mu Viljemu naredili res lep praznik. Potem so prišli pa taki prelomni časi tudi za Slovenijo. Jaz sem bil tiskrat komandant ene velike enote, gor smo osvobajali te mednarodne prehode in pa malo obmejne prehode gor po teh hribih. In kaj se je zgodilo? Prvi, ki je prišel čez mejo, je bil Viljem Černo. Je prinesel v eni torbi, v enem najlonu je prinesel par štruc kruha, v drugi par šalamu. Je rekel, da bote imeli, da ne bote lačni. Mislim, da smo pač gor bili, ne vem kako lačni, se smo zaplenili v teh karavlah toliko za jest, da bi še danes lahko jedli. No, hočem povedati, kakšen srčen človek je bil. No, potem istočasno na drugi strani je prišel čez blok na Livku monsignor Pascual Guyon, župnik Matajurski, je lahko prinesel eno flaško žganja. No in dan zatem pa Miha Koren, ki ga vsi dobro poznate, iz Petjaka, ki je prinesel, ki sta prišla pa s dvema prijateljema in sta rekla, če je rabta, da sta prostovoljca, da se ne priključite. Ne? To so bili tri
taki, ki so prišli nam pomagati v tistih prvih dneh. Ne? Čeprav simbolično, samo nam je to godilo, da se je to dogajalo. Bila se od 90. leta z Viljema. V življenju sem se z njim srečal 100 in 100 in 100krat, boh ved kolikrat. No in se spomnim v tistih prvih letih, ko sem hodil k njemu na dom, in kadar sem odhajal, je lepo avto šel do mejnega prehoda na Očeji, zmeri za mano. Zmeri me je spremljal, da sem šel lepo v Jugoslavijo. Ne? Tako, ko je Viljema spremljal okoli in okoli, tudi mene so lepo spremljali do meje. Tako da nam ni bilo dolg čas. No, potem moram povedati, da nam je pomagal tudi pri prvem projektu. Prvi slovensko-italijanski projekt je bila cesta na Solarje, zvolč na Solarje, in nam je odprl marsikatera vrata, no tudi do predsednika po kraju Vidmu, ker smo morali tiste podpise dobiti, do čedajska župana Itak Paskolinija smo šli, pa smo šli tudi do Alessandra Guerre, ki je bila predsednica dežele. Vse to smo morali dobiti, no in z veliko pomočjo tudi Viljema Černa. In teh intervencij je bilo nič koliko. No, potem se je pa Viljem upokojil in ni več opravljal tudi teh funkcij in potem je zazevala ena velika praznina. Ko sem tiskrat v teh letih, 10 let nazaj, sem hodil k njemu in rekel, tako je vse tiho, tako se nič ne dogaja, ne? In tista samota ga je pestila. Mu je bilo hudo in potem so nastopile bolezni. In potem je prišla ko ena zvezda repatica, se je pojavila Milena Košuh, profesorica na Univerzi za tretje življenjsko obdobje v Ljubljani. In ta Milena Košuh je v Viljemu, verjetno pred 20 leti in več, videla eno upanje, eno zvezdo Terskih dolin in kot veste, je iz tega poznanstva marsikaj nastalo. Je nastala lepa knjiga o Terskih dolinah. Pomagala je pri pesniški zbirki Vse skozi, pomagala je pri obnovi teh orgelov za vrhu, ko smo bili gor, je maševal Načkov Uran, se spomnim. Bilo je prelepo in posod je bil seveda Viljem. No in ta profesorica Milena Košuh, vsak večer od 8 do 10 zvečer, vsak večer, a si slišal Viljema, a si slišal, a si ga poklical. In potem parkrat sem klical, potem sem začel Igorja klicati, mi je bilo narodno, vsak večer. Pa, kako se počuti? Pa, kaj še nje? Pa Renči, pa gospod Renco, kako je pa gospod Renco? Ker moram povedati, da dve duši te Terske doline sta župnik Renco Caligaro in pa pač Viljem Černo. In ona dva in ta Milena, profesorica, je ogromno naredila za to njihovo dolino, tudi za prijateljstvo, tudi povezala nas je, tudi iz Ljubljančani, vozila je Ljubljančane, tje, da so Ljubljančani ogromno, teh avtobusov je tje pripeljala, da so zvedeli, kje je in kaj je v Terski dolini. No in potem, ko je šlo naprej, profesorica je umrla in v petek prejšnji sem bil kot ponavadi pri Viljemu, sem rekel, da ne bom v ponedeljek, ko ima 80 let, delo prevelike gužve, čeprav na koncu rekel, veš, da boš prišel še v ponedeljek, da bom popil. Ma sem rekel, grem rajš prej, da popijemo v miru, da počekaramo, ker mi smo čekarali. In res v tistih 2 urah, ko da bi celo življenje, jaz imam tle napisano, sem s sabo tudi napisal, takoj, ker sem prišel domov, sem vse, kot da bi vedel. Vse sem napisal, kar mi je povedal. Imam na 4-5 straneh zabeleženo, kar mi je povedal in to bom tudi objavil, verjetno v Trinkovem koledarju, ker to so njegove verjetno zadnje misli, zadnji pregled njegovega življenja. No, potem sva se objela in sva rekla, da pač se vidimo v ponedeljek. Drug dan mi je Lucija sporočila, kar mi je sporočila in sem rekel, z Viljemom ne bom več čekaral, ga bom pa nosil zmeri v srcu.
Hvala lepa, Zdravko Lekar. Zdaj pa beseda predajam še gospodu Dragi Štoki. Torej, tudi vi ste dolga leta sodelovali z Viljem Černom, predvsem pa v letih, ko ste bili deželjni svetovalec v Trstu in je bil gospod Černo zagotovo osrednja točka, na katero ste se lahko v Nečijo obrnili. Izvolite. Vsi so povedali, koliko let so ga poznali, da so prvič z njim spostavili stike. Jaz bom zelo kratek, točno pol stoletja sem ga poznal. Glejte, danes smo tukaj zbrani ob Viljemu in se mi zdi, kakor da bi bili kot v torek v cerkvi, v Bardu, ko je bila maša relativno dolga, kot se reče, ampak skoraj nismo želeli, smo želeli, da bi ta maša in ta govor župnika Renca ne nehal, ker je bilo tako nekaj domačega, lepega, ne, o pogrebu. To so redki pogrebi. To pomeni, da je Viljem bil duhovno izredno bogat človek, da nam je to nudil ob svoji smrti. Potem pa še ne bo začelo jokati in grmeti, kot je bilo njegov življenje pač tako. Jaz bi rad v teh kratkih minutah, ki nam še na razpolago, z mislijo na Viljema, povedal pa neke druge gonije. Da je bil velik politik, to je danes težko reči, ne? Politika je umazana, politika je grda, politika je sam denar, korupcija in tako dalje. Viljem je bil narodni politik. In zdaj vam bom povedal, zakaj. Ko sem bil izvoljen za deželnega svetovalca leta 68, pismo, takrat so bila pisma, ni bilo ne e-mailov, ne drugega, in me povabil, da pridem v Bardo. Jaz sem prišel prej, kot si bilo določeno tisti dan, in mi je razložil, zakaj me je povabil, da pridem v Bardo kot novo izvoljeni deželni svetovalec slovenske skupnosti, edine slovenske stranke. In mi je rekel, sem povabil na naš domač praznik, vaški praznik je tudi bil ob tem, tebe in Gina Di Caporiaca. Gino Di Caporiaco pa je bil intelektualc, duša intelektualna furlanskega gibanja, Movimento Friuli. Rekel, ker tukaj morda budočnost Evrope, meni govoril Viljem, budočnost Evrope ni toliko v državah, koliko v narodih, v narodnostih. Torej, tukaj smo Slovenci in Furlani. S Furlani moramo imeti dobre stike. In to je en taki trenutek, da lahko ti, kot predstavnik slovenske skupnosti v deželi in Gino Di Caporiaco, kot predstavnik furlanskega gibanja v deželnem svetu, da odprete neke nove poti, ki nas čakajo. Ni rekel nič žalga proti vsedržavnim strankam, da smo si najjasno, on je bil delno tudi izpostavljen v socialistični stranki, ampak on je bil po narodu, po duši, je bil človek naroda. No in res, jaz sem rekel, kaj pa bo tam v Bardu zdaj in prvič v svojem življenju je bilo tam in se nas je nabrala polna soba ljudi iz Barda, on se je bal. Kar mi je rekel prej, ne se izogibati, bolj izogibajte se, tudi Gino Di Caporiaco, delikatnih stvari, ker tukaj je situacija posebna pri nas in tako dalje. Jaz sem Benečijo kar dobro poznal, ampak Bardo je še malo odlje, ne? Od Čedada in od drugih naših središč, tako da sem se tega in on, vidite, zakaj je politik. Je rekel, pazi, tukaj nima smisla iti v kakšen polemiko, to poudarjate svojo narodnost, to, kar vi dva mislite, ampak treba malo paziti, ker so delikatne. Tukaj je politik, ker je gledal daleč. Je gledal, da s Furlani mi imamo neke možne skupne poti. Ne? Žal potem se je to furlansko gibanje, so ga tudi umetno razkrojili in dali v nič vse skupaj, tako da danes nima več nobene veljave, ampak takrat leta 68 je imelo kar 4 deželne svetovalce in smo veliko dobrega skupaj napravili. Pri Furlanih je pa žal to, da nimajo tega čuta, ker ga imamo mi, to je čut pripadnosti narodu
in tako dalje, oni so ta zgodovinski vlak pač zamudili, danes pa z njimi je skoraj težko imeti kakšen dialog, ker tudi furlanskega gibanja ni več. Drugi, zakaj je bil politik? Glejte, Demokracija kristijana je bila prej omenjena, seveda je imela cel pobojni čas to vlogo, ne, poleg vlade in vsega drugega, kar se je nabiralo v Beneči, ampak ko je bila naša zahteva po zaščiti Slovencev, globalni zaščiti, smo takrat rekli, Slovencev v Italiji, ne, so nam dali na razpolago možnost, da pristopimo, da se strinjamo zakonskim predlogom, ki ga je izdelal Makaniko. Ne. Takrat je tisti zakonski osnutek bil za del Slovencev v Italiji izredno dober. Sedanji zaščitni zakon se lahko skrije. Sedanji zaščitni zakon, ki bi nam namesto dal glasbenega konservatorja, nam streže še po življenju v naši glasbeni šoli, ki obstajajo. No, tisti zakonski predlog Makanika pa je bil perfiden, ker je predvideval zaščito samo za Slovence na Tržaškem in na Goriškem, ne pa v Beneči. Glejte, takrat so, moram priznati, bile name, kot deželnega svetovalca, pritiski, spremimo to, kar je za Trst in za Gorico dobro, potem bo že Beničija šla po svoje, prišla zravena, ne, tako dalje. So bili taki pritiski, tudi strani takrat vodilnih ljudi, ampak imenoval jih ne bom. Jaz sem se obrnil na Viljema. Na Viljema, ker sem vedel, da tam mi ne bo dal enega strankarskega da ali ne, ampak bo kot človek naroda premislil, kaj napraviti. In je rekel, drago, če vi to sprejmete, pomeni, da odrežete nas zmeraj zunaj, da nas pustite zunaj dogajanje v deželi. Smo vendar podeželjnim okvirom si skupaj. Ne iti na to pot. In jaz sem ga obogal pravilno. Torej vidite, kaj pomeni imeti enega dobrega politika za svetovalca. In potem iz tega Makanika zakona ni bilo nič, precej prepira, slabe vode je bilo med tem, ne, ker eni so pravili, imeli sprejeti, drugi ne. Dejstvo je, da smo potem po letih in letih dobili zaščitni zakon, ki je tisto, kar je. Tretja pot, da je politik bil v dobrem pomenu besede, potres je bil imenovan prej potres. To je bilo zelo hudo, veste, leta 1976. Dor je imel priložnost takrat in to bardo, jaz ga imam pred seboj, tisto bardo, na tleh vse, ne, jok, karkoli, če pomislim, kako mi je svetovalka furlanskega gibanja rekla, jaz sem šla ven, ko je bil potres iz hiše, ob 9:03, koliko je bil zvečer in so tla bila balovita, kot da bi bila na morju, ne, tako grozno je bilo, na tleh je bilo bardo. In takrat potem pokopali smo mrtve leta 1976, skoraj 1000 in tako dalje. Stvar gre naprej, ta prva pomoč je prišla iz Slovenije, točno, kar je povedal prej. In potem je pa spet prišlo v deželnem svetu do enega čudnega preloma. Ker nekrat so prišli na dan tehniki, geometri, inženjeri in tako dalje. In rekli, ja, tukaj, kaj bi obnavljali stare hiše, to ni več, to je danes, dajmo moderne hiše, nebotične, kaj če treba, čim več ljudi v dolu, v ravnino, ker tukaj so sami stroški v hribovitem področju. In takrat sem imel spet en globok razgovor s Viljemom, ki je rekel, ne, naše vasi morajo se obnoviti, kjer so bile, da bo naš človek še tako malo nas je, ker je manj rojstven in tako dalje, da naš človek ostane v svoji vasi. Ker če vas izničimo, potem zgubimo še to, kar imamo. In res smo šli to bitko, ker ni bila lahka bitka v deželnem svetu leta 1976, veste. Jaz, hvala Bogu, sem takoj, tudi po nasvetu Viljema, videl, ki je bila prava pot in smo počasi tisto sredino, ki je odločala, ker moraš imeti 60 deželnih svetovalcev, je bilo takrat, torej 31 glasov, da se odločilo, da se v naših vaseh ne bodo gradile kondomini, ne bodo gradile ne vem kakšne visoke stavbe, ampak da je treba najprej obnoviti
fabrike, kjer so obrtno dejavnost, kjer je bila hiše v drugem in potem cirku. Ne? To je bilo naš program in do tega smo šli in do tega smo takrat tisti deželni svetovalci opravili res veliko delo. Torej, jaz, ko sem v torek sedel pri maši za Viljema, slovesni masi in obene maši slovesa, je bilo v tej cerkvi na novo zgrajeni, sem se spomnil tudi ničesa drugega. Tu pa postavim zelo človeški, naj mi oprostite. Bil sem tudi na poroki Viljema. Ne, gospa Mariza se mu to spomni. To je bila izredna lepa poroka v Bardu in povem tudi to zato, ker je Mašo imel Kračina, pokojni Kračina iz Buja, doma, ker je bil velik prijatelj Viljema Črna. Kračina je pa bil velik Slovenec, velik duhovnik, mislim, da tudi ni rad šel iz Benečije proča, so ga prisili, da je šel v Bujo ali karkoli, je bilo, ampak usoda, kako se to poveže, ne? Kračina mora zapustiti Benečijo, gre v Bujo, za župnika, Renco pa iz tega kraja pa pride in ima pogrebno mašo za Viljema. Ne? To so take življenjske nitke, ki so vse skupaj tako zelo lepe, ko pomisliš na nje. Hvala ti, Viljem, za vse in hvala vam za poslušanje. Hvala lepa, drago Štoka. Torej, jaz sem nocoj tukaj v dvojni vlogi, najprej kot povezovalec, povedal pa bi tudi nekaj besed kot raziskovalec mlajše generacije, kako sem doživljal takšno, lahko rečem, legendo, kot je bil Viljem Černo. Seveda, ko so vsi sogovorniki govorili, kdaj so spoznali Viljema prvič, je zame šlo, mislim, to je pa res bil, so bili drugi časi. Jaz pa profesor Černo sem se prvič srečal leta 2009. Vem, da sem že veliko prej hodil po Nadiških dolinah, Rezi, tudi Kravski dolini. V Tersko dolino pa sem se želel predvsem zato, da bi spoznal profesora Černa, v katerem sem že, kar je on napisal, veliko bral in kar so drugi o njem pisali. In seveda, ko sem ga prvič srečal, si lahko vsi mislite, s kakšnimi vtisi sem o tem očel, to je bil res izjemen človek. Želel bi čisto na kratko, mogoče samo v treh točkah povedati ene stvari, ki o katerih si jih sam doživel, recimo, v čem je tudi bil profesor Viljem Černo tako zelo poseben in velik. Prva stvar, zelo zanimiva se mi zdi, seveda vse ljudi je vedno sprejemal zelo prijazno, širokosrčno, dobrohotno in ko sem se bolje spoznala, vedno ko sem se srečala, je imel zame pripravljen kup papirjev, dokumentov. Največ iz, torej, furlanskih protislovenskih časopisov časa hladne vojne in z arhivov Gladija. Imel je res ogromno dokumentov zbranih, ki jih pa tudi ni čuval zase. Ni bil ljubosumen na to, kaj je vse življenje zbiral, ampak vedno je pripravljal kopije, mi počrtoval stvari, barval pomembnejše stvari, mi dajal, preuči, napiši, kaj o tem, to ne sme biti v pozabo. To je taka zelo, zelo lepa gesta, ki je človek zlepa ne pozabi. Druga stvar, o katero želimo pomniti, je, seveda Viljem Černo je bil sinonim čezmejnega povezovanja s Posočjem in s celotno Slovenijo, ampak ne le to. Imel je res zelo dodelen občutek za, lahko temu rečem, globalno slovenstvo. Torej, vedel je, da se jaz ukvarjam, da me zanima tudi ostale zamejske in zdomske skupnosti in vedno, ko sem se pogovarjala, me je začel spraševati, kako je pa na Koroškem trenutno, kaj pa Porabje, kaj pa ZDA, Argentina. Najprej splošno vprašanje, na to pa, kaj pa Benečani v Argentini, v Kanadi, kako je z njimi. In potem začel obujati svoje spomine o izseljevanju, kako je to množično zapuščanje teh dolin dejansko osiromašilo teritorij. In vedno potem nekako zaključil tako, no, ko boš naslednjič pri njih povedim, naj grejo pogumno naprej, naj ostanejo zvesti svojemu jeziku, svoji kulturi.
No in tretji taki spomin, tudi povezan s tem drugim, to pa res mi je tako zelo živo ostalo v spominu. Enkrat, ko sta se pogovarjala, to je zagotovo bilo leta 2011, ko se je na Koroškem sprejemal tako imenovani memorandum o dvojezičnih napisih, spraševal me je o tem, kakšno je dogajanje, kakšne so trenutni predlogi. No in potem, ko sem se o tem malo govorila, sem mu tudi povedal, ravno takrat je, torej so predstavniki mladinskih organizacij podpisali eno pismo, predsedniki krovnih organizacij se ne morejo v našem imenu odpovedati uradnemu jeziku. In nekako prišla je beseda na to, nekako to disonanco med torej, neko to, torej, voditelji manjšine in pa običajnimi ljudmi. In takrat je, seveda ne z grobimi besedami, ampak z vso milino, nežnost, prijaznost, kot je on znal, začel nekako mi potožiti, da kako ga moti, ko tudi v Benečiji, na splošno med Slovenci v Italiji opazi, torej ni šel na strukture, ampak na osebne odnose. Je rekel, kako nekateri, ki predstavljajo manjšino, drugače pozdravljajo pomembne ljudi kot te vsakodnevne ljudi. In mislim, da to predvsem poudarjam, ker seveda ne vem, s kolikimi ljudmi je to delil, ker sem opazil, da je bila tak neka bolečina, od takrat večkrat, ko se sreča, mi je to odpiralo to vprašanje. Rekel, gledaj, ampak tisti pa se ne do vseh obnaša enako. In to je zagotovo bila ena velika veličina Vilima Černa. Torej, on je bil desetletja osrednji voditelj beneških Slovencev, ampak s to svojo toplino, prijaznostjo je res z enako srčnostjo sprejemil vsakega. Naj bo to nek vrhunski politični ali manjšinski predstavnik ali katerikoli človek iz domačih vasi ali navadno obiskovalec iz Slovenije. Torej, vsi poznamo to njegovo karizmo, toplino, ki je res znal deliti z vsakim človekom. On res ni gledal torej na neke statuse, ki jih človek ima. In da zaključim se z eno mislijo, torej, zelo pogosto se zgodi, da za takimi velikimi osebnostmi ostane, da ko odidejo, nima kdo nadaljevati njegovega dela. Torej, pri profesorju Vilimu Černu temu ni tako, torej, dokaz, da je te vrednote, ta načela, o katerih je navzven govoril, tudi doma v družini živel, je to, da je profesor Černo za sabo pustil nasledstvo. Predvsem sin Igor, pa tudi Luiza in ostali, vredno nadaljujejo njegovo delo in vem, da ga bodo tudi v prihodnje. Hvala lepa. Hvala vsem. Hvala vsem, ki ste danes prišli, torej, da smo poskušali malo zapolniti to praznino, ki je nocoj in trajno v naši skupnosti ostala z izgubo profesora Černa. Predn zaključil bi pa še iz družine povabil Igor in koji drugi, če bi želel zaključiti današnji večer. Hvala lepa. Hvala lepa vsem. Hvala lepa za vabilo. Tudi danes je veliko število ljudi tu, in sem vam hvaležen za res, za vašo prisotnost. Soboto zjutraj jaz sem šel k Viljemu in smo prinesel eno knjigico, ki smo jo izdali malo časa prej. On je napisal uvod in se ga tudi spomnil, ne, da bo imel danes eno srečanje, da bo moral govoriti. On tako mi je rekel, ja, mi je že, ne, Valentinčič mi je poklical, mi je rekel, pa kaj bom rekel, mi je jav. Seveda vemo, da on je imel veliko argumentov, ne, in jaz mi je prav prišlo na smeh, ne, sem se posmejal, boš videl, boš dobil seveda besede, ne. Potem malo ur kasneje nas je zapustil, ne, in prav se mo spočitri tako, kot je naslov knjige, no, ko polno noči je srce. Pa potem se je zgodilo tako, veliko prijateljev je prišlo zlaven. Na pogreb je bilo toliko ljudi, ki so bili zraven in ta prisotnost nam je res dala spet luč. Je ena lepa pesem Viljemova, ki smo jo tudi uglasbili z oktetom, ki pravi tako, tako kot smo danes, pod lipo se držimo in bratri gremo k soncu.
In tako bo še naprej. Če se bomo držali skupaj pod lipami, bo še ena prihodnost. In tiste poti, ki jih je on odprl, bomo šli naprej na te poti in jih bomo odprli še druge. Hvala lepa.